Prava turška kava v priročnem porcijskem pakiranju, brez aditivov in s preprostim odpiranjem. Vsebino vrečice stresi v skodelico, prelij z vročo vodo, premešaj in počakaj eno minuto. Pravo turško kavo si sedaj lahko hitro in enostavno pripraviš tudi v službi. Med učenjem, ko si zunaj in ko si na poti. Kjerkoli in kadarkoli. Vzemi svojo turško kavo vedno s sabo. Black & Easy. Kava nove generacije.